Janez Zemljarič je nedvomno odobril umor. Ob ogledu dokumenta, ki nosi Zemljaričev podpis, potrdi Bože Vukušič. Najprej pred našo kamero, nato pa še avstrijski policiji med večurnim zaslišanjem. Ist klar, dass Mitarbeiter Hansi auch ein Exilkroate eingesetzt wird und in UNWA-Jargon, wenn es so geschrieben wird, heißt es, dass er Auftrag hat, jemand umzubringen. Das ist klar, das geht klar daraus. Vukušič, ki je s svojimi pričanji in razkritji pripomogel že k izročitvi nekdanjega šefa hrvaške UDBE Josipa Perkovića Nemčiji, zdaj oži zanko tudi okoli Zemljariča. Kot pravi, Zemljarič ni naročil le umora, pač pa je tudi avtor programa, ki govori o paralizaciji emigracije. V konkretnem fall hat es Mord bedeutet, weil Paralysierung war ein Synonym für Liquidation von Nikola Martinović. To potrjuje tudi zgodovinar Florian Rulic, ki že 8 let proučuje delovanje UDBE na Koroškem in je bil kot strokovnjak tudi sam že večkrat zaslišan od policije. Na auftauchen von neuen Dokumenten beziehungsweise auch von Einvernahmen von Fachpersonen aus Kroatien, Slowenien und Österreich hat sich der Täterkreis jetzt sehr stark eingegrenzt. Und in naher Zukunft kann man sagen, dass in 3 Wochen es zu einer Anklage gegen mindestens 2 der 5 handelnden Personen kommt. Tako kot je Hrvaška morala Nemčiji izročiti Perkovića, bo morda že kmalu tudi Slovenija s strani avstrijskih pravosodnih organov naprošena, naj jim izroči Janeza Zemljariča. Avstrijski svobodnjaki so to že zahtevali in bodo, če bo prišlo do obtožbe, svojo zahtevo zagotovo ponovili.